Danes pa gremo z Bon Appetit v Abi Falafel. Imajo drugače amazing ribe, pa amazing te pa so fataje, ali kako se imenuje, ampak zdaj sem si naročila falafel sandwich. Jaz imam torej falafel sandwich, torej k ženenskim moram dobiti še solato in je gor vedno ena točno dobra sezamova omaka. Dajmo probati zdaj ta sandwich. Res ne, to mora biti najboljša tortilja v mojem življenju. Pač, ti falafeli so mehki, topi se mi v ustih, notri je ta sezamova omaka. Jaz se bom zjobala. Jaz sem celega požrla pod, oh my god, to je bilo amazing. 11 od 10.